V ožji izbor za nagrado so prišli štirje avtorji, strokovno žirijo pa najbolj navdušila prav Suzana Tratnik s svojo zbirko. Seveda pomeni priznanje za moje delo in glede na to, da pišem prvenstveno kratke zgodbe, je pravzaprav to veliko priznanje za to zvrst, s katero se ukvarjam in sploh, ker je to zbirka, ki mi zelo veliko pomeni. Njena zbirka kratkih zgodb Noben glas je žirijo najbolj prepričala tudi zato, ker se je izkazala s posebno konsistentnostjo. Zbirka pravzaprav govori o deklici, ki se v otroštvu sooča s tem, kaj pomeni minevanje, kaj pomeni smrt, kako pravzaprav iti skozi življenje, tudi kadar recimo nimaš jezika, s katerim bi določene stvari poimenoval. Slovenska kratka proza je trenutno mogoče v ne najboljši poziciji, mislim, da se je že bolje godilo v preteklosti, ampak prepričana sem, da je to zgolj trenutna faza, ki bo prešla. Tako kot je v nekem trenutku bolj izpostavljen roman, kot se zdaj dogaja, tako bo prišel tudi čas kratke proze in nagrada Novo mesto bo k temu zagotovo pripomogla. Po odmevni nagradi Fabula, ki je pred nekaj leti prenehala z nagrajevanjem najboljše slovenske kratke proze, so pri založbi Goga prevzeli ta izziv na svoja pleča. Načrte s tem festivalom imamo velike. Ne morem reči, da se lahko še primerja s Fabulo, ker Fabulo je le res festival z veliko tradicijo. Delamo pa na tem seveda, da bomo postali primerljivi. Radi bi šli tudi čez meja Slovenije. Festival Novo mesto Šort bo naslednjem letu nadaljeval še v precej večjem obsegu, obljubljajo organizatorji.